več kot 600 km slovenskih avtocest in kdo je v ozadju? Kdo skrbi za vašo varnost na avtocestnem omrežju 24 ur na dan? In kdo vam prvi priskoči na pomoč pa v naslednjih minutah? Tudi vi lahko pripomorete k varnosti na avtocestah. Kako? Strpno in zbrano na poti. O polnoči, ko večina že spi, na Darsu zimska služba zaradi napovedanega snega že pripravlja načrt, kdaj in na katere ceste bodo iz največje Darsove avtocestne baze poslali svoje plužne ekipe. Po telefonskih informacijah od naših preglednikov, ki ima samostalno na vezi z njimi, si ustvarimo sliko in potem razporejamo plužne ekipe. Zanje se delo začne, še preden zapade sneg. Vse skozi spremljajo vremenske napovedi in nekaj ur pred napovedanim snegom že začnejo posipavati. Ceste preventivno solijo zato, da te zaradi nizkih temperatur ne bi zmrzovale. Po noči sol veliko slabše deluje, ker če je dosti prometa, gume to sol s snegom zmešajo in je učinkovitost veliko večja, kot če ni prometa. Za letošnjo zimsko sezono je zagotovljenih več kot 25 tisoč ton posipnih materialov. Kar je tudi povprečje, saj delavci v enem dnevu posipajo tudi do 400 ton soli. Ja, Dars je sigurno vedno pripravljen na zimo. Nikoli nas ni presenetila zima. Mi imamo toliko pripomočkov, od vremenskih napovedi do vremenskih postaj na cesti, do podatkov z ceste, ki jih pošiljajo naši pregledniki, ki so stalno na cesti. Na območju zahtevnejših klancev, zlasti Vrhniškega, bo v primeru napovedenega močnega sneženja navzoče tudi vlečno vozilo. A to ni izgovor za nesmiselno početje voznikov. Probleme na cesti nam povzročajo nekje 3 objestni vozniki, ki poskušajo ta naša tovorna vozila prehiteti. Potem pa pride lahko do zastoja, prometne nesreče. Prevoznost je zagotovljena, če višina snega na cestah ne presega 10 cm. Promet pa je mogoč z uporabo zimske opreme vozil. Če so zimske razmere po celi Sloveniji, gre približno 165 tovornih vozil s plugi pa posipavci na cesto, upravljajo te pluge pa upravljajo 450 ljudi. Zato lahko vozniki predvsem z ustrezno zimsko opremo in strpnostjo v zimskem obdobju bistveno prispevajo k boljši prevoznosti cest. Se vsaka manjša napaka, ki lahko privede že do zdrsa vozila, pomeni zastoje za vse druge udeležence v prometu. Apeliram na vse uporabnike avtoceste, da ob sneženju, ko vozijo za plužno enoto, ne bodo strpni. Dars je zaradi varnosti na cesti že oktobra začel postavljati prometno signalizacijo za zimsko službo. Snežne kole, snegobrane in podobno. Na voznikih pa je vsaj to, da pri vožnji vse skozi vzdržujejo primerno hitrost ter varnostno razdaljo. Preden se odpravite na pot, pa poleg pneumatik le preverite tudi zavore ter krmilni mehanizem. V zimskih razmerah pa naj bo v posodi za gorivo najmanj 50% goriva, da se lahko ogreva tudi notranjost vozila, če pride do zastoja.